Življenje učiteljice Vere Bergoč je dolga njiva, posejana s klenim žitom. Dobitnica priznanja izhaja iz odmaknjenega, nekdaj tudi narodnostno ogroženega okolja, zato se pomena vseživljenjskega učenja še toliko bolj zaveda. Obiskovati je morala italijansko osnovno šolo, a so jo doma še pred vstopom v prvi razred naučili slovensko pisati in brati. Nikoli ne bo pozabila, s kakšnim veseljem je hodila k pouku, ki je po vojni potekal v maternem jeziku. Tu je verjetno tudi vzrok za navdušenje, s katerim je vse svoje odraslo življenje posvetila posredovanju znanja drugim. Redno šolanje je končala z maturo na gimnaziji, nadaljne izobraževanje je potekalo ob delu, kajti podeželje je potrebovalo učiteljev. Izobraževanje odraslih jo je pritegnilo, še preden se je na državni ravni razvila mreža ljudskih univerz. K temu so jo spodbudile potrebe okolja, v katerem je živela. Ljudje so bili lačni znanja in lepe slovenske besede. Tako se je na njeni prvi šoli v Palčju razvila prava vaška univerza. Prihodu v osnovno šolo Prestrane, ki je Vera Brhoč postavila na noge dveletno kmetijsko šolo. Na predavanjih, ki jih je obogatila s predvajanjem diafilma, tedaj najsodobnejšega didaktičnega pripomočka, se je zbrala vsa vas, odrasli in mladina. Poleg šole na vasi je ustanovila tudi šolo v tovarni in tako uresničila nekaj izvirnih zamisli vseživljenjskega učenja. Med ljudmi je uživala neomajno zaupanje. V vsakem človeku je znala najti njegovo močno plat, kajti le na dobrem je mogoče graditi in učenec mora vedeti, na kaj se lahko opre, da bo napredoval. Ko se človek pogovarja z gospo Vero, se preseli v nov svet. Rada nam pove kaj novega ali opozori na modrost, ki jo je v življenju dodobra preizkusila. Da moramo namreč vedno združevati razum in srce. Tudi pri učenju odraslih. Učenje tako postane veselo napredovanje k cilju in nikomur ne jemlje ne volje, ne poguma.